Živjo, sem Sabina Starina, stara sem 30 let in prihajam iz Dolenjske, živim v Ljubljani. Svoje hobije sem združila z delom in sicer širim presni način prehranevanja, organiziram in vodim delavnice presnih jedi. Veganka sem postala leta 2011 in kasneje presna veganka leta 2014. Torej, pri 15 letih sem iz svoje prehrane izključila vse mesne izdelke, zato sta me navdušila starša, ki sta že predtem postala vegetarijanca. Kasneje za veganstvo sta me tudi sprva navdušila starša, kasneje pa v bistvu za nek ta korak, da sem res k temu pristopila, pa me je navdušil aktivist Gary Jourovski, in sicer s predavanjem, najpomembnejše predavanje, ki ste ga kdajkoli videli. To sem si pogledala na YouTubu in po tem videu sem rekla, ne bom jedla nobenih živalskih izdelkov več, torej izključila sem še ostale živalske izdelke, torej mlečni izdelki, med, jajca. No, kasneje sem še naprej raziskovala in naletela na ljudi, ki se prehranjujejo le s presno hrano. To je bila tudi na primer Fully Raw Kristina, zelo znana presnojedka, ki ima zelo dobre videe na YouTubu. In pa vključila sem se v razne presnojedske skupine na Facebooku in tam dobila neko, kako bi rekla, spoznala ljudi, ki se tako prehranjujejo in kateri so me navdušili za zdajšen, torej presni način prehranjevanja. To težko rečem, ampak lahko pa povem tole zgodbo. Odraščala sem na kmetiji in meso smo imeli, živali smo vzrejali za meso. Te živali, doma smo imeli torej krave, kure, prašičke in z vsemi temi živalmi sem bila dnevno v stiku, dala sem jim ime, bile so moje prijateljice. In ko je prišlo do tega dne, da so mogle oditi, sem temu jasno nasprotovala in tudi dala staršem vedeti, da to ni prav, kar počnejo. Takrat, ko je do tega prihajal, so me probali nekako zamotati in moja stara mama je takrat skrbela zame, ampak jaz sem točno vedela, kaj se dogaja, zato sem tiste dni bila žalostna in pa tudi zelo močno se spomnim, ponavadi sem šla vsako noč na WC in pospremil me je oče. In tiste dni, ko se je to čez dan dogajalo in sva šla z očetom zopet po noči na WC, ponavad me je zmeri prijel za roke, ampak takrat, ko so bili te neprijetni dogodki, pa sem jaz videla, da so njegove roke umazane in krvave, tako da ga nisem prijela za roke. In še nekaj dni sem rabila, da sem pozabila na ta dogodek. Kasneje, čez par let, pa na srečo sta starša prebrala eno knjigo, katera jima je marsikaj dala vedeti in sta se odločila, da ne bomo pri naši hiči več imeli živali za meso. Nekoč sem tudi sama jedla meso, živalske izdelke in popolnoma razumem ljudi, ki jejo vso hrano. Tukaj gre za neznanje, mogoče ni dovolj informacij, še niso poskusili, sprobali, tako da, ko sprobamo nek nov način prehranjevanja oziroma ko začnemo dodajati vse bolj zdravo hrano v naš jedilnik in se začnemo bolj počutiti, vidimo, da niso to samo, seveda gre za etične razloge, ampak vidimo, da je tudi zdravje se izboljša in da se splača pač nekaj narediti za to.
Presna hrana, pri presni hrani se je izboljšala prebava, menstrualni krči so izginili, koža je postala čistejša in pa po obroku je občutek lahkoten, več je energije in pa tudi vitalnosti in neke mladostne energije. Čisto odvisno od dneva, kako poteka moj delovnik, sicer pa jem takrat, ko sem lačna, včasih to 3-krat ali 4-krat na dan. In sicer moj prvi obrok sestavlja sadje, odvisno kaj je v sezoni, naprimer zdaj so kakiji, bom pojedla za prvi obrok cirka kilo kakijev, potem za kosilo od kile do kile pa pol mandarin. In pa za večerjo si naredim veliko skledo solate, naprimer naribam kumare, paradižnik narežem, dam en avokado, si naredim preliv. In pač to je res velika skleda solate, katera te nasiti in je zelo okusna. Se pravi, v te prelive pa dam tudi kakšne tele oreščke, dateljne, da se pač res konkretno naješ. Torej, odziv družine in prijateljev je bil zelo dober. Ko sem prišla na presno veganstvo, v bistvu tudi v družini starši in brat so začeli jesti vse več sadja in sveže hrane, pa tudi prijatelji so začeli dodajati v svoje obroke vse več sadja. Ljudi, ki jih spoznavam, že medtem, ko sem potovala in pa tudi tukaj, so zmeri radovedni o to vrstnem načinu prehranjevanja, ker presnojedcev ni tako veliko kot veganov, ampak se tudi to zelo hitro širi. Zelo jim je zanimivo pojesti 1 kilo sadja naenkrat, tako da me velikokrat sprašujejo, koliko in kaj pojem, kako začeti jesti vse več sadja, kaj priporočam. Potem pridejo na delavnice presnih jedi, kjer pripravimo skupaj hrano in vidijo, kako je lahko dobro, okusno in nasitno. Torej, za neko skupnostno življenje. Jaz sem rekla takole, da so odprte možnosti za vsakogar, ni važno, kako se prehranjuje, bolj so važni interesi in pa neko delovanje človeka, energija. In pa verjamem v to, da neko dobro delovanje, dober vzor človeka zelo hitro pritegne in se tudi zelo hitro navadi teh nekih novih navad oziroma jih postopoma vključuje svoje življenje. Tako da moje izkušnje, ko me ljudje sprašujejo o presnem načinu prehranjevanja oziroma ko pravijo, da je potreben meso, jaz povem, kako je moja pot potekala in v bistvu tudi povem, da po 1 letu redne vadbe v fitnessu sem sama pridobila na mišični masi, moje telo je postalo še bolj čvrsto in ne dodajem nobenih dodatnih proteinov v svojo hrano, proteinskih napitkov, praškov. Jem v bistvu hrano, kot jo jem zdaj že 5 let, torej sveže sadje, zelenjava, oreščki, semeni, samo da pač to postopoma dodajem, pojem še več in v bistvu mišica raste od tega, ko jo mi kot pač od telovadbe, ki jo treniramo, hrana pa je za neko še boljšo regeneracijo, dobro počutje, še boljša prebava in vse v bistvu še hitreje se odvija. Torej, najboljši aktivizem je zgled, zato ker ljudje vidijo nekako kako človek deluje, dobro počutje, energijo, vitalnost, mladost in to je najboljši vzor. Sej, drugega ne rabeš.
isto starš, ko vzgaja otroka, zdaj kako starša med sabo delujeta, kako se pogovarjata, to je najboljše vodilo za otroka, kako pač mi delujemo. Velikokrat slišimo, da je sadje krivec za povišen sladkor v telesu. V bistvu so zelo pomembne kombinacije, kako mi jemo sadje, kdaj ga predvsem jemo. In v bistvu je zelo pomembno, da se sadje vedno je na prazen želodec pred kuhano hrano, torej da ga ne jemo po kuhani procesirani hrani, kajti če se je po kuhani hrani, kuhana hrana se dolgo časa absorbira, medtem k sadje se hitro, zato, če jemo sadje po kuhani hrani, pride do fermentacije, gnitja in bolje jesti vedno najprej sadje in na to ostalo hrano. No, za več informacij pa me najdete na Facebooku in Instagramu pod blagovno znamko Catmint, kar pomeni mačja meta. In tam delim vse več teh informacij. Vključujemo vse več sveže, naravne hrane v naše jedilnike, tako imamo še več energije, smo bolj mladostni in vitalni. Vsak posameznik lahko zelo veliko prispeva k družbi, skupaj pa gradimo še lepši in prijaznejši svet. V bistvu, komu bi priporočala to vrsto način prehranjevanja, kar malo težko reči. To je v bistvu od osebe same odvisno, koliko je zdaj tega nekega interesa, oziroma najboljše je sprobati, a ne? Pa vidiš, kako se počutiš, sicer pa se priporoča res vsem ljudem, ki imajo kakršnekoli težave s prebavo, s kakšno boleznjo, ali je to rak, ali so to alergije, ali je to astma, sladkorna bolezen, diabetes.